Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Zagotovo vas je v minulem letu vsaj enkrat obšla misel, aha, tako pa več ne bo šlo naprej. Kako pa bo? Kaj vse je možno? Kaj se bo zgodilo in kako bo izgledalo življenje v prihodnosti? Velikokrat smo že slišali v naši oddaji in tudi sama slišim strani prijateljic, pa tudi sama slišim svoje srce, ki mi narekuje, Jasmina, čas je za samooskrbo. Čas je za skupnost, čas je za samooskrbne skupnosti, kjer se torej družijo istomisleči ljudje. Kakšna je problematika tega? Kakšne so rešitve? Vsem tem bomo danes govorili v moji družbi tri izjemne ženske, ki so že naredile velike korake na tem področju in nam bodo vsaj v Sloveniji vsekakor kazale tisto pravo pot. Lepo pozdravljene, dobrodošle. Zdaj, da vas predstavim. Zelo sem hvaležna, da ste torej danes tukaj z mano. Torej, Manja Vrenko, soustanoviteljica zadruge Sončni griči Istre. Irena Rotar, neodvisna aktivistka trajnostnega razvoja. In Miranda Romina, multimedijska umetnica in pa vizionarka. Irena, če začneva mi dve, o kakšni problematiki govorimo v današnjem svetu. Vidimo, da stvari niso take, kot bi lahko bile, kar se tiče različnih generacij skupaj, kar se tiče problematike domov za ostarele, kar se tiče vsega tega, mislim, mene srh spreletava misel, da bom nekoč stara in onemogla v tej državi. Ja, res je. Mi si dejansko moramo v tem trenutku, je skrajni čas, da si nalijemo čistega vinca. Najprej sam pri sebi. In to kar vse generacije, niso samo starejši izpostavljeni. Pa če začnemo pri starejših, ali si želimo živeti v domu ostarelih v DSO-jih, ali bi nam bilo lažje, če bi živeli v neki sobivanjski skupnosti s prijatelji, 8 do 10 prijateljev skupaj, recimo, če bi se ukvarjamo samo skrbo, kakšne na ozdelišče posadili, drug drugmo pomagali, ko pa nimamo dovolj denarja, pa ne zmoremo več, pa dejansko si lahko celo eno negovalko privoščimo za ta isti denar in imamo višjo kvaliteto življenja. To je recimo eno tak razmislek. Drugi razmislek, zaposleni ljudje, ali bomo še imeli čez 5 let službo, ali bomo zmogli plačevati stroške, kredite, najem stanovanje, ali obstaja priložnost, da bi recimo se 3-5 mladih družin skupaj zbralo, pa si podelimo stroške, skupaj vzgajamo otroke, skupaj imamo igrače, razne stvari in tako naprej. Mi dejansko za somišljeniki ugotavljamo, da je čas, da naredimo gibanje za samooskrbne skupnosti. Če dalje več ljudi na takšen način razmišlja, se pravi, na eni strani vidimo, da imamo resurse, Slovenija je dežela, ki ima veliko praznih prevelikih hiš, ne? Imamo resurse, da ljudi znajo delati, znajo skupaj stopiti takrat, ko je potrebno, ampak to je primerno za ljudi, ki imajo empatijo in jim je tak slog blizu. In tako, kot smo nekoč znali pred leti narediti gibanje za samooskrbo in za ohranitev semen, sem prepričana, da bi tudi sedaj našli somišljenike, ki jih ta stvar zanima. Odlično. Fantastično. Vi imate izkušnjo življenja v skupnosti in življenje, kot ga poznamo trenutno vsi ostali, a ne? Se pravi, imamo svojo hišo, verjetno preveliko, in sami nosimo vse stroške, sami nosimo vse odgovornosti in mame veliko krat govorimo, ja, preveč nam je to in kakšne so razlike? Kako se je vaše življenje spremenilo, ko ste začeli živeti v skupnosti? Ja, najprej bi rekla, da eni imajo to srečo, da živijo v prevelikih hišah, drugi pa imajo druge vrste težave. Drugače pa ja, jaz sem živela v družini kot mati samohranilka, kot sama ženska in potem sem rekla, evo, zdaj mi manjka pa še sobivanje v skupnosti. Prehod ni lahak, stopati svojega individualizma iz svojih malih ritualov, ki jih imaš vsako jutro gor dol levo desno. Mi živimo v taki skupnosti, kjer delimo kuhno, kopalnice. Pač smo tako, kaj ena skupina študentov. V eni hiši nas živi 8, ima vsak svojo sobo. Kosila in večerje kuhamo skupaj. Tukaj recimo žena prva prednost, kar porabi za gospodinstvo samo 3 ure na teden, namesto 3 ure na dan. Wow. Vso zelenjavo si pridelamo sami, se pravi, mi imamo za 12 mesecev na leto 10 ljudi lahko je zelenjavo z našega vrta.
pa še nam ostane za kakšno skupino, za kakšne goste, ki pridejo, s tem, da stročnice, krompir, čebulo in žita kupujemo ekološko od ekoloških pridelovalcev v Sloveniji. Stroški se znižajo, se pravi, plačujemo 8 ljudi, en internet, eno elektriko, en hladilnik imamo, en pralni stroj imamo, en štedilnik, to se pravi, že sama nabava, pa tudi potrošnja, tudi proizvodna smeti je manjša. Se pravi, ne samo, da sebi dobro delaš, ampak tudi v okolju dobro delaš, če si v, povezan v skupnosti. Se pravi, še cel kup je, veliko je plusov, ne? Ja. Se vam zdi, drage dame, da smo postali preveč individualisti, da smo, mislim, Slovenci nasploh preveč zaprti, ti si živela po vsem svetu dejansko. Ja. Si odkrila to, si opazila to, kako smo zaprti, kako smo navezani na te neke, na koncu smo navezani celo na nepremičnine, nekateri so jo pol življenja gradili, ne? Ja, jaz sem raziskovala individualne poti in sem raziskovala skupne in nekako sem sledila nekemu naravnemu toku. To, kar si rekla, se mi zagotovo zdi res, da so tle pač vsi malo bolj vezani na lastnino, na to, da jo ne morejo kar tako svobodno deliti, kot sem jaz nekoč videla v Avstraliji. V eno veliko skladišče so naselili kreativni mladi ljudje, ogromen skupen prostor, sobe kar na nivojih postavljene po tem ogromnem skladišču in velik studio, večji kot je tale zdajle tlele, so imeli samo za svojo kreativno dejavnost. Tiste sobe so bile tako zvočno neizolirane, ker je pa v Sydneyju bilo to izvedljivo, da je lepo vreme ves čas leta. V bistvu so imeli to tako kot ene taka mala gnezda naokol. Vsak si je svojega naredil, eno veliko žurko smo naredili tam za nas, ki nismo tega poznali. Tisti en hladilnik velik je mene malo zastrašil, ker imam izjemno visok standard čistosti in tudi tega veganstva v bistvu v mojem hladilniku pač ni. Živalskih ničesar, ne, to jaz ne bi zmogla tega in zato sem pač pol upoštevala te individualnosti v tem projektu, modelu, ki sem ga zasnovala, idejno nekaj predstavljala svetu in še vedno čakam na udejanjenje, kdo si upa v konkreten poskus investirati. Tako da moj namen je ta, da navdušim saj tako, da nas je 10, ne, to jaz razumem, da je naprava celota, ki imamo popolno samo oskrbo tudi elektrike, ki robotki delajo na mesto nas, saj tam, kjer lahko, kjer je en utility, kjer imaš aplikacijo, ki te poveže, tako da imaš svoj bazen, svoj fitness, svoj skupni prostor, kadar ga rabiš. O, to je zdaj že luksus, ok, to, kaj vse je praktično možno, bomo govorili v nadaljevanju, tako da ostanite z nami, če se vam tale trenutek zdi ta ideja čist preveč divja, imejte malo potrpežljivosti, obstaja namreč veliko različnih načinov. Ampak, Irena, zakaj se ni nič premaknilo na tem področju? Mislim, trenutno se ne morejo niti zmeniti, da bi še mogoče kak dom za starejše naredili. Medtem, ko, kolikor smo slišali, imamo ogromno praznih stavb, nič več novega praktično ne bi rabili graditi. Ja, problem je sedaj, poganja nas kapitalizem. To je vzor vsega. Se pravi, politika ne bo naklonjena obnovi starih stavb. Če je neka skupno samo oskrbe, ja, od njih ni veliko koristi. Ne, ne trošijo, niso večni potrošniki, ne poganjamo kapitala in kapitalizem je, edini način je nenehno trošenje, nenehno izrabljanje virov. Ampak tudi ljudje ne bodo imeli denarja, ne bodo imeli sredstev, da bi lahko. Kaj pa bo potem z njimi, če se ne bo nekaj takega naredilo? Ja, problem je to, da nam usodo krojijo tisti, ki imajo preveč denarja in razmišljajo o tem, kako bodo živeli tisti, ki ga imajo manj. In ravno zaradi tega je ta iniciativa ljudi, da vsak razmišlja na svoj način. Mi smo tudi kapitalizem, recimo, je zelo lepo naredil maminega sinčka v navednicah, ne? Ker zdaj je pa to zelo nemoderno, da je fan doma za svojo družino. Ne? Ampak to je medgeneracijsko sožitje. Ne? Na tak način so generacije preživele v Sloveniji. Ampak pravijo, da mladi pa stari ne smejo biti skupaj. Ja, potem pa ne gre z drugimi stari, lahko pa gre v drugo sobivanjsko skupnost, da bo kar mladi skupaj, če se bo lažje to tako ujel. Recimo, mi imamo veliko društev, ne vem, tudi mladi se združujejo v društev, v fitnesa in tak naprej, najdeš 5-6 prijateljev,
pa se nekako dogovoriš, da bi to mogoče šlo v sobivanjsko skupnost. Zakaj ne? Se ni treba, da tudi ima vsak svoj, mi imamo tudi velike individualne hiš. Se je lahko tudi skupnost, par hiš skupaj, pa da se delijo določen del skupnih dobrin. Tako da, na kak način zracionalizirati stroške, manj obremenjevati okolje in si zagotoviti blagostanje sebi, svoje družine in tudi ne nazadnje širši skupnosti. Tako, Sanja Lončar je bila tudi v naši oddaji, že je enkrat govorila o co-housingu in dajmo preveriti, kaj je dejansko povedala glede tega, kaj se zgodi, kaj je treba, česa se je treba zavedati, ko se torej odloči za nekaj takega. Danes že, ko gledamo demografijo, ko se bova medve upokojevale, stroški bojo bistveno dražji storitev, kot so danes. Pokojnine v realnem znesku bojo bistveno niže, kot so danes. In kdor tega ne vidi in pričakuje, da bo država nekaj uredila z dolgotrajnimi oskrbami, to je nemogoče. Preprosto, ker se kot družba staramo, nemogoče je, da bo ena tretjina delala za dve tretjini države. Torej, kdor se želi starati in živeti, ne govorimo o staranju, govorimo o kakovostnem življenju, pa moramo malo poskrbeti, da njegova primarna infrastruktura živi na nek način. To je en zanimiv paradoks. Tisti, ki bojo najbolj trmasti in ne bojo hoteli niti pikco svoje individualnosti žrtvovati in bojo hoteli vsem biti edino in zveličano v pravu, ti pridejo do tega, da v trenutku, ko ne zmorejo več, in ostane samo inštitucije, v kateri se vsi požvižgajo na njihovo individualnost. In obratno, če pa smo pripravljeni dojeti, da ni naš ego tega sveta vladar, da je veliko več tega, kar nas združuje, da obstaja enost, iz katere črpamo veliko tega in se sprejemamo, potem pa vsi ohranjamo veliko večjo možnost, da to svojo individualnost živimo do zadnjega dneva, brez strahu, da ne vem, v enem trenutku nam bo to vse oduzeto. Tako, kjer je volja, je seveda tudi pot in vsak najde svoje razloge, zakaj naredi takšen premik. Ampak teh razlogov bo z leti vedno več, ne, zakaj bi se odločili. Kaj pa je bil vaš motiv za to, da ste se odločili, da ok, gremo skupaj pod eno streho? Jaz sem živela mestno življenje, imela sem svoje podjetje v Ljubljani, Ljubljančanka sem. Na kar sem šla na neko duhovno potovanje v skupnost v Italijo v Damanhur in od tam nisem prinesla duhovnega razsvetljenja, ampak idejo o skupnosti namreč. Oni so nam tam zelo lepo predstavili, kako skupaj živijo, kako skupaj ustvarjajo in potem je en splet okoliščin me pripelil do tega, da sem dejansko lahko tukaj v Sloveniji začela, bila med soustanovitelji. Ene skupnosti, takrat sem tudi dobila en poriv, da sem se začela izobraževati na to temo, da sem pogledala, kaj v Evropi že in v svetu obstaja in sem tudi eno celo leto prav študirala, je bil en tečaj, ki se mu reče Eco Village Design Education, to se pravi, kako organiziramo trajnostne skupnosti in to mi je dejansko dal globoko pogled, res je to, kaj se da, kako se da, kako se da, bolj v skladu z naravo in tudi bolj skupaj z ljudmi ustvarjati in kako v bistvu različnosti združiti na način, da en drugega nadgradimo, namesto, da tekmujemo in se gremo. Jaz imam prav tipa na robe, da se reč gremo. Le, ti imaš prav, jaz imam prav skupaj, imava pa eno novo znanje, eno novo kvaliteto. Tako da to so bili moji motivi in ne bi šla več nazaj. Sem zelo zadovoljna, da sem tako zbrala. Damanhur smo obiskali tudi z našimi gledalci, pravzaprav večkrat in vedno ne pridejo na vdušenje, ampak Damanhur ima zdaj že več kot 1000 dejansko članov te skupnosti, kaj ne da? Ja, v bistvu jih je tam po tisti dolini, jih živi okrog 800, potem imajo pa še dislocirane na Japonskem, imajo svojo filijalo, da tako rečem, pa v Avstraliji precej močno. Je ta skupnost Damanhur in pač tudi po drugih kontinentih in tudi Mačarska se zdaj odpira, na Hrvaškem imamo center Damanhur. Tako. Eni so kot skupnosti, eni so bolj kot neka duhovna središča, ker Damanhur je vse en in skupnost in duhovna šola, no, tako da. Odlično. V nadaljevanju torej več konkretno, kake možnosti dejansko so, ne, ker znotraj tega se lahko
marsikaj dogovorimo, oziroma obstaja več različnih načinov. Irena, glede na to, da imaš kontakte s Slovenci po svetu, ki imajo različne izkušnje, dve take imamo seveda tudi danes tukaj z nami, pa misliš, da je Slovenija pripravljena? Ja, tukaj je zelo velik izziv. Mi moramo gledati na skupnosti, na trenutno stanje v družbi kot taki. Tale korona kriza je kar nekaj naprej odprla dimenzij, ki jih prej, recimo pred dvemi leti, sploh še zelo mala peščica razmišljala. V glavnem, mi bi morali vedeti, kako se tega lotiti. En vzgib je od spode na zgor, od ljudi, od tistih, ki to začutimo, od tistih, ki drug drugega poznamo in tako naprej. Drugi del je iz vidika inštitucij, se pravi, centri za socialno delo poznajo na eni strani ene uporabnike, na drugi strani tiste, ki potrebujejo pomoč in zakaj jih ne bi združili. Na tretji strani moramo pritiskati na odločevalce. Ustrezne zakonodaje še vedno nimamo. Treba bi bilo narediti spodbude, da se bi to lotili. Vsaki krajevni skupnosti, da mesto, da stremimo za institucionalne domove upokojencev, bi lahko imeli večjo hišo, manjšo sobivanjsko skupnost za ljudi v tistem prostoru, se pravi, ki bi bila pod okrilja domov upokojencev. To se zdaj sliši vse veliko zakomplicirano, pa papirovje, pa uno, pa tretje. Kaj pa recimo, ne vem, ženska je ostala sama v veliki hiši, otroci so dejansko odšli, živi na 200% recimo, ne? Če se ona dogovori s parim prijateljcem, pa si podelijo stroške, ki jih imajo in se zmenijo za neka hišna pravila, to je to. Jih do, mislim, je to zakonsko urejeno, jih do lahko, jim lahko kdo to prepreči ali kakorkoli? Ja, sedaj do šest ljudi, no, mi z Sanjo Lončar pa Ekoci smo dejansko tudi že v prejšnjo zakonodajo dali dodatno dopolnila, kako dopolniti stanovanjsko zakonodajo, da bo to omogočila. Problem je, če je več ljudi skupaj, če ni podnajemne pogodbe in tako naprej, če niso sorodstvene povezave, je treba imeti dodatno plačilo smeti in tak naprej se stroški povečujejo ali imeti podnajemno pogodbo. Do šest ljudi se to da. In zato je treba pritiskati tudi na odločevalce, da se spreme ustrezna zakonodaja. Ampak do šest ljudi ni problema? Do šest ljudi ni problema. Se pravi, če bi hotel pa več, je pa, se pa morajo ene stvari urediti. Tako, tako. Ali se, da se naredi stanovanjska zadruga ali kakva druga pravna oblika. In dejansko šest ljudi lahko ima tam stalni naslov prijavljen. Tako, tako. Dobro. Drugače je pa kar velike rešitev na tem področju, tako da se da tudi sedaj, no, se pravi stanovanjskimi zadrugami. Tukaj je pa zelo pomembna tudi lastnina. Kako stališče ima človek do lastnine. Lahko se odloči, da bi živel v sobivanjskih skupnostih, pa del svojih prihranka, pa imel recimo eno enoto kot v študentskem domu, eno bivanjsko enoto zase, pa je tista njegova in da jo potem da skupnosti ali jo dal najem tistmu, kjer on želi oziroma, ko se dogovori s skupnostjo. Lahko se dogovori na tak način, da je v najemnem razmerju, pa ima tisto sobivanjsko skupnost. Lahko se pa dogovorijo, da je skupno premoženje, recimo kot na primeru Mane, da dejansko je samo vsa lastnina skupna, ker to je zelo velika težava za nekatere ljudi. Kako pristopa do skupne ali ima tudi zasebno lastnino. Odlično, hvala lepa vsem trem v nadaljevanju, torej še več o tem, pa tudi, kaj se je odločil Andrej Brečko, tudi njega smo obiskali, tudi on si je naredil svojo hišo za 20.000 evrov zgolj, kako on razmišlja s svojim projektom Nova Zemlja in seveda, kaj vse se lahko mladi odločijo že danes, več o tem torej v nadaljevanju, ostanite v naši družbi, kajti to so rešitve za prihodnost. Hvaležno pozdravljeni, nadaljujemo pogovor o skupnostih. Zdaj, kdo bo rekel skupnost, ko se grejo to za ene sekte? Malo se bojimo mogoče tega. Se? Kako sami gledate na to, da ste soustanoviteljica ene take skupnosti oziroma zadruge? Ja, skupnost je v bistvu le, skupnost je posod okrog nas in mislim, da, kaj pa vem, imamo stanovanske skupnosti, vsak blok je skupnost zase.
imaš krajevno skupnost, imaš interesne skupnosti. Ampak je tukaj razlika, recimo. Sama vem, da sem živela v bloku v Ljubljani in sosedi so bili zelo nekomunikativni. Nismo se pogovarjali, niso bili odprti za to skupnost, o kateri danes govorimo, pa skor da veš, kakšne prebavne izzive ima tvoj. Ampak to je škoda, ne, da te sosedje, da ne skreirajo. Lahko bi, ne, vsak blok imel en skupni prostor, kjer bi otroci skupaj se v spot igrali. Ena mama bi lahko gledala na štir, pa bi se malo menjale, ena bi lahko kuhala za štir in tako naprej. V glavnem to idejo skupnosti ali pa kulturo skupnosti, da tako rečem, bi lahko uvedeli v katerokoli okolje. Sploh ni treba iti v neko hišo, nekam na deželo živeti. Mi smo pač to zbrali in jaz sem srečna, da smo, ampak so ljudje, ki potrebujejo mesto, ker imajo službo, ker imajo šolo, ker imajo izvenšolske dejavnosti. In dejansko kulturo skupnosti je treba gojiti, ni to tako pomembno, kje je prostor. Bom citirala mojega prijatelja iz skupnosti, Naro Petroviča, on je, ki smo mi ustanavljali našo zadrugo pa skupnost, je rekel, skodelica je vredna toliko, kolikor je vredna njena vsebina. Kar pomeni, ni pomembna hiša, pomembno je to, kaj se v hiši dogaja. In to bi moglo biti vodilo za skupnostno kulturo. Do kakšnih izzivov ste prišli, ko se vse to skupaj začelo? Ker ideja je fantastična, ampak tukaj moraš biti verjetno kar prečiščen človek, bi rekel Marjano Gorevc. Vse se začne in konča pri dogovorih, pri ljudeh. Mi pridemo skupaj, mislimo, da imamo iste sanje, mislimo, da govorimo o isti stvari, skupaj naredimo vizijo, skupaj gledamo tisto zvezdo vodnico, na kar stopimo na pot in ugotovimo, da sploh nimamo istih idej. Kaj to pomeni? In potem pride seveda do konfliktov, pa jaz imam prav, pa ti nimaš prav, pa jaz sem močnejša, pa ti si bolj neumen, pa jaz sem bolj pametna, pa jaz imam več denarja, pa ja. Tako, cel kup teh dinamik se zgodi in skozi to je treba iti. In v bistvu imamo, Scott Peck je napisal eno knjigo, Roads Less Traveled, se mi zdi, da je naslov, in tam imaš model skupnosti, kako skupnost raste, 4 faze. Skupnosti je opredelil, prva faza je faza zaljubljenosti, tako kot v partnerstvu. Mi se imamo radi, mi bomo skupaj živeli, bomo skupaj kavico pili, vse bo dobro, med nami je sama ljubezen, srčki letijo okrog in objemamo se vsako jutro. Pa se pa med poliže? Pol se pa med poliže, potem pa ono, kaj delam s temi ljudmi, kam je bilo, zakaj nisem vstal tam, ki sem bil v svoji lastni hiši, ker sem lahko, ne vem, pustokroženko v umivalniku, pa se mi ni nobeden vtaknil. To je tako naprej čist banalnosti. Falkov Damanhurja, ustanovitelj, je enkrat rekel, skupnost se konča pri tem, kdo je pojedel moj jogurt. To je taka banalna, no ali pa zakaj nisi zaprl štofalce, tako kot v partnerstvu. No in če preživi, večina skupnosti razpade tukaj. Se pravi, najprej se imamo radi, se imamo super, nakar pridemo v to obdobje streznitve in tukaj večina skupnosti 9 od 10 razpade in tiste, ki so preživele to, grejo potem v ponovno gradno in takrat se šele skupnost postavi in v 4. fazi pa lahko skupnost zaživi in ponavadi se skupnosti v 2 letih po nastanku veliko projektov propade. Iz tega razloga, ki sem rekla, ker ne prinesejo tega trenutka, ko padeš na trdo. Se pravijo, ne, da 2 leti ne bi bil rok trajanja za zaljubljenost. No, tako je tudi za skupnostjo. Zdaj, v bistvu je ista dinamika, samo da imaš tukaj več 8 ljudi, ali pa 20, ali pa jaz ne vem, pač različne skupnosti so. Prej si lepo rekla, da manj hudih ima 800, ampak oni živijo v malih nukleih. In recimo, če jaz govorim o naši skupnosti, mi smo kot en damanhurski nukleo, recimo. To je točno tako. Miranda, delno še živiš tudi v Aurovilu. Auroville se nahaja torej v Indiji, tam ni nobenih versko pogojena ta zadeva, ne? Se pravi, vse je tukaj dovoljeno in predvsem veliko umetnikov je. Kakšna je izkušnja življenja v Aurovilu? Ideja, ki jo je Mira Alfasa, ki je bila tudi sama umetnica iz Pariza, združila z Sri Aurobindovo idejo o razsvetljenju in kreativnosti in razvit potencial nas do maksimuma, ker je on v Pondičari v ašramu poučeval, živel celo življenje, mislim od takrat, ko je prišel pa do konca, je ona nekako prenesla v prakso. In to je postavila krasno. Kot umetnica je vedela, kaj hoče.
Poklicala je najboljše arhitekte sveta in so ji to njeno idejo razgradili. In to je mesto za čez 50 tisoč ljudi, v katerem živi ta hip 2300 ljudi. Ima pa recimo v normalnih pogojih 7500 gostov letno, ki so zelo zanimivi in pridejo iz celega sveta pogledati zdaj to čudo, ki je džungla z enim krasnim objektom, ki je še vedno v nastajanju, ki je 50 let vzel Oravilo, da se ga je ustvaril in je ta objekt pobral ogromno energije, tako da ni recimo pošte, ni bančnega avtomata. To je še vse z vasmi povezano. Vasi so same znotraj tega kroga, v katerem mesto se nahaja, v obliki galaksije. In tam je življenje za ene lahko zelo preprosto, živijo na hišicah, ki so popolnoma naravno ustvarjene na drevesih in v teh nekih kreativnih formah, brez vseh ostalih priboljškov družbe in živijo od svojega dela, nekaj podobnega, kot kar predstavlja Manja, sicer v čist basic pogojih, ker so si tako zbrali, in imaš ljudi, ki imajo vilo z bazenom in imajo tam vse po njihovo ustvarjeno znotraj ene skupnosti, ki se je podobna. Torej, Oravil je poln skupnosti in mi nikak nismo kamor pasali, ker v eno umetniško nas niso hoteli vzeti, ker so umetniki imajo en poseben ego in imajo zelo težave pri tem, da kar nekdo vstopa v njihov prostor. In jaz sem to tudi ugotovila, da smo mogoče najbolj problematičen del, ne, ki pa se izjemno dobro komplementira ves čas. Skratka, jaz s temi ljudmi, s katerimi sem tam dol ustvarila to umetniško rezidenco, umetniški center, ki ga je obiskal izjemno velik Slovencev in tudi ostalih gostov. Vse smo nekako gojili, gostili in tam noter jim pripravili. Neke ideje smo tam noter, tudi speljali smo recimo po tem orkanu eno umetniško rezidenco, tle Slovenca, kiparja, ki je imel workshop tam in razstavo in je ustvarjal v drevesih, ki so bila podrta ob ciklonu. Wow. In pa veliko smo imeli razno raznih naravnih skupnosti, kot pravim. Jaz sem kasneje tudi prakticirala Home Exchange in to je ena ogromna globalna skupnost. Skratka, če stojimo za tem, da je ekonomično, da mi naše telo in naše dobrine in vse naše prijatelje in našo primarno družino povežemo v nekaj skupnega, da nismo zdaj tam v kotu, da so pa tam oni skupnost. A ne? Mi smo del planeta, mi smo del kozmosa, mi smo male, male enote tukaj. In več, ko nas je ptic, ki letimo v isto smer, toliko močnejša je ta skupnost, ker lastovke ne bi nikoli preletele oceana, če ne bi v piramidi letele, ki jih zaščit. In jaz sem bila tudi nekoč zelo naklonjena temu, da grem jaz svojo pot, ne glede na to, da sem bila del ogromno projektov, ki je vsebovali zelo veliko ljudi. Ampak potem sem videla, da je dejansko te ptiče nekako treba priklicati in jaz sem gradila na modernem modelu, ki bi mlade, ki mestne ljudi, razvajene ljudi, pripelo nazaj, kjer bi ohranili neko svojo individualnost. Mislila sem pa tudi na upokojence, študente. Moj model vsebuje popolnoma vse plasti družbe, ki čutijo potrebo, da na ekonomičen način zgradijo to, kar bi en delal toliko pa toliko krat dle. Da si pomagamo, ne? Tako. Ta Home Exchange se mi zdi tudi krasna ideja. Tudi sama, ko potujem, pa nisem jaz človek za hotele, ne? Spoznavaš ljudi in se dogovoriš. Ej, zdaj grem jaz v tvojo hišo, pol greš ti v mojo hišo. To je tudi neka taka pravzaprav dobra varianta, pa še prihraniš na koncu konca, ne? Ja, to je takšna varianta, ki jo ni sedaj niti nadzorovati, ne? Ki je turizmu tudi pobrala dost denarcev, ne? Tako kot Airbnb, ampak kolikor vidimo, mislim, kolikor jaz čutim tale trenutek, je prvi korak, da dejmo se sam iskreno pogovoriti sami s sabo, pa dejmo se odprto pogovoriti. Sej verjetno, če bomo čakali državo, da bo uredila vse te zadeve, se ne bo nikoli nič zgodila, ne? Se pravi, mi se moramo ljudje med sabo začeti družiti, odprtih src, povezvati, videti, kdo paše skupaj v tem smislu. Jaz mislim, da je tukaj korak. Kot so ustanoviteljica, je to tisto, da se povohamo, da se zaljubimo. Je. V bistvu prej si me vprašala, kaj je bil moj navdih, no, pa bi rada povedala, da je zelo enostavno. Velikrat smo s prijatelji na dopustu
ali pa pride k nam par prijateljev, pa imamo fajn večerjo, pa tako, pa se imamo fajn, pa rečemo, kar ne bi šli narazen. Ne? V skupnosti imaš pa ti stalno to vzdušje, če ga uspeš ustvariti. Ne? Je pa treba na tem načrtno delati, par je takih, bom rekla, čeri, na katerih se večina skupin spotakne. No? In zato imamo tudi en program, smo skupaj z 10 partnerji iz cele Evrope, 10 izkušenih skupnosti, v bistvu bom rekla takih, ki so že 20, 30, 40 let skupaj, recimo, ki imajo veliko tradicijo. Smo en cel program naredili, ki se mu reče skupnostni inkubator in ki predvideva, upozarja predvsem ljudi, ki se znajdejo v določenih stiskah, se pravi skupine, ki se znajdejo v stiskah, da to preberejo pa rečejo, aha, normalno je to, kar se nam dogaja in zberejo moč, da grejo naprej. Da grejo čez. Da grejo čez, potem pa tudi ponuja določena orodja, kako lahko, recimo komunikacije se treba naučiti, dvigant roko, da si ne skačeš v besedo, posluša drugega, biti pripravljen se strinja, da se ne strinjamo. Enkrat na teden imamo mi sestanek, če je potrebno tudi večkrat, potem jih imamo tudi na več, bom rekla, nivojih. Ta enkrat na teden je rutinski, ker se dejansko slišimo, kako se imamo, predstavljamo, kar smo dosegali v prejšnjem tednu, naredimo malo planov za naslednji teden. Pa so pa tudi kakšni drugi, malo bolj konkretni, poglobljeni. Če pride do konfliktov, imamo socialne procese, cel kup orodij, ki je premalo prostora tukaj, da bi o tem lahko res na dolgo in široko govorila. No. Irena, pa to je načrt za... Mislim, finančno se razbremeniš, razbremenijo se mlade družine v smislu usklajevanja, služba, otrok, varstvo, kuhanje. Danes vidimo, ženska je vse in v službi mora rasturati in doma mora biti fantastična žena in partnerka in potem ženske pregorevajo in imajo poporodne depresije in ne vem kaj še vse in se sprašujemo, ja, zakaj pa zdaj to. To je nek način, ki bo razbremenil ljudi. Ja, res je. Potrebno je res narediti na tako gibanje, da ljudje začnejo na takšen način razmišljati. Če se mi kaj lahko naučimo, se lahko iz znanja naših prednikov. Zdaj govorimo o tako famoznih ekovaseh. Ja, včasih je to delovalo, recimo na podeželju. Soseda drugi so izmenjali solato, izmenjali so oblačila za otroke in tako naprej. Imeli so skupna orodja, skupne stroje in tako naprej. Potem je bilo še ožje, ne? Ljudje so živeli v zidanicah, bili so viničari, tudi to je delovalo. Sedaj je ta individualnost, ta kapitalizem, nenehno medijski tudi pritisk potrošništva je dejansko pripeljal do tega, da je ta individualnost nas dejansko zasužnjuje. In prav to je takšen izziv, ki ga bi morali mi res večplastno pogledati strani posameznika, kako bom živel recimo naslednjih 5 let, če bom imel službo, če bom imel mamo, če bom imel otroke, a bom si lahko to privoščil, se pravi iz vidika svojega finančnega položaja, iz vidika blagostanja zase, iz vidika varovanja okolja in iz vidika grejanja skupnosti. To bi bil ta pravi izziv. Odlično. Tale trenutek preverimo aktualne dogodke, ki so vedno tudi priložnost, da se spoznajo isto misleči ljudje, ki razmišljajo na podoben način in zelo bom navdušena, ker se bo enkrat tudi formirala kakšna skupnost ljudi, ki se torej spoznavajo ravno na takšnih dogodkih. Poglejmo, kaj je aktualnega. Končno odhajamo v dolino Bosanskih piramid. Tam nas že pričakuje dr. Osmanagić. Pridružite se nam. Če se želite naučiti meditacije, da boste ostali mirni v sebi, tudi takrat, ko se zunaj dogaja marsikaj, potem vabljeni na meditacijski vikend za začetnike. Odvil se bo v Strunjano. Hormoni in pomlajevanje. Če so to tematike, ki vas zanimajo, potem vabljene, da se pridružite na vikend za dušo, tokrat prvič na Pokljuki. Tako, možnosti, priložnosti je veliko, vse je pa stvar dogovora. Kako se je pri vas začelo kot soustanoviteljica? Kaj, šli ste na en piknik pa ste rekli, hej, kaj pa če mi skup živeli? Hej, no, dejmo! Ne, malo drugače je bilo. Precej drugače je bilo. V bistvu, ena skupina nas je bilo, od začetka se je na Primorskem v Istri zbirala ena skupina enih 30 ljudi, ki so iskali prostor, živeli so v prikolcah, pa v tipih in tako naprej, v eni istrski vasi in tam ni bilo možnosti za dejansko vzpostavitev neke resnične trajne skupnosti, ker je bilo to kmetijsko zemljišče in v bistvu vse skupina
na črno, no, tako. Ni bilo urejeno? Ni bilo urejeno in ni nudil možnosti za neko trajno zadevo. V glavnem, to je bila ta skupina 30 ljudi, iskala je ta prostor. Jaz sem se takrat izobraževala in sem živela v Brežicah, sem delala na enem drugem projektu. Sicer sem živela sama, ampak smo tudi tako podobno zadevo probali delati, na kar smo se srečali za to skupino na evropskem srečanju globalne mreže Ekovasi, ki se je v Švici v neki skupnosti Švajbenalp zgodila. Tam smo se spoznali, so preskočile iskrice, smo se zaljubili in v bistvu to je bilo leta 2013. Potem smo se eno leto vsak teden dobivali in gradili dogovore in se spoznavali in skupaj gradili vizijo in gledali ta prostor in načrtovali, kako bomo živeli in tako naprej. No, v bistvu se je potem v enem momentu to zemljišče, ki smo ga imeli ugledanega, tam smo hoteli narediti ekovas za 20 družin, se ni dal kupiti zaradi istrske realnosti, dednih zadev in tako naprej. Tako da smo potem končali v eni malo večji hiši, v enem zapuščenem župnišču in takrat je večina skupine odpadla, ker so rekli, to pa ni naša zgodba, mi smo hoteli imeti svojo malo hobit hiško, ker bi se živeli pa skupen prostor, ne bi pa radi šli živeti tako študentsko, kot mi zdaj živimo, dejansko vsak ima svojo sobo, vse ostalo pa delimo. Mi smo pa bili trmasti in smo rekli, to nam bo odskočna deska, potem pa ona ekovas pa že pride, nekje pa treba začeti. No. In tako smo se mi združili. Moram pa povedati, da še eno leto planiranja, mi smo iz teorije izhajali, iz idealizma, ko smo mi se znašli na terenu in dejansko začeli skupaj živeti, zadeve niso funkcionirale in smo se prvotna skupina v bistvu tudi kar malo razšli. No. Dejansko je prišlo do tega, da eni ostanemo, eni pa grejo, ker... Imamo radi raznolikost, imamo radi vse ljudi, ampak ene ljudi imamo rajš malo bolj daleč, ene pa rajš malo bolj blizu in to je nujno ugotoviti, preden gde skupaj živeti. Kako je s starostjo? Ste vsi podobno, istih let ali kako? Ne, pri nas so se že otroci rodili. Sicer je ta družina zdaj odšla, ker ni prostora za celo družino, no, ampak so bili do pred 14 dnevi, dnevi z nami, je bil najmlajši prebivalc ter 3 mesece in najstarejša gospa pa čez 70 let. Tako da zdaj nas je pa tam, bom rekla, med 20 in 75 smo trenutno. 75? Ja, najstarejša gospa 75. Wow. In je lepo ta medgeneracijska. Se je bilo treba uskladiti, prej sem vaju poslušala, ker ste rekli, stari pa mladi ne grejo skupaj. Jaz moram reči, da ne bi rada, da moj sin pride v mojo skupnost živeti. Ga imam zelo rada, ampak ne gre v kakšno drugo skupnost. Imam pa tukaj upravka z drugimi, ga imam rada, ne? Ampak v bistvu ta dinamika mati, sin ne paše tukaj, ker mi v skupnosti moramo biti enakovredni in enakopravni. In čim pride do nekih, bom rekla, hierarhij, ki se znotraj familije vzpostavljajo, to ni več zdravo za skupnost. Ne vem, kako ne to povem, to moraš izkusiti. Jaz do enega mladinca, ki je še mlajši od mojega sina, imam čist drugačen odnos, kot bi ga imela do mojega sina, ker pač moj sin je moj sin. In je, razumeš, je pač super. Vem, da ni zdravo, ampak super. Je naravno tako. Irena, zelo na kratko, zelo en gleda pa reče, dvignem roko, jaz sem za, to je to, grem se. Kaj lahko naredi v tej prvi fazi? Ja, v vsakem primeru naj poišče somišljenike. Prvi del zgodbe. V društvih, v univerzi za tretje življenjsko obdobje, ob kavici prijatelje. To je prva zgodba. Druga zgodba. Lahko se poveže z nevladniki to, kar že delamo. Recimo Sanja Lončar, Info Afno skupaj za zdravje, ekoci se skupaj zbiramo, pri njih se zbirajo, umetnike zbirajo. Se pravi, treba je najditi interesno skupnost. Odlično. Kjer je volja, je tudi pot in verjamem, če se naštelate na ta pravo frekvenco vibracijo, gremo in to bo to. Sicer pa, kakšna bo prihodnost? Vprašajte se in mogoče prva stvar, ki jo lahko naredite že danes, dajte bolj spoznati svoje sosede. Dajte jim priložnost.